Dobrodošli v novi oddaji z morem. Začenjamo jo v športnem duhu. Z našim kvizom v glavnih vlogah pa bosta Lara Nedeljković in Jernej Slivnik. To pomeni, da bo plesno smučarsko obarvan. Dobrodošli v našem kvizu, v naši družbi sta tokrat naša plesavka in smučar Jernej. Kot ponavadi bomo izmenjevali vprašanja med tekmovalcema in kot se spodobi, imajo dame prednost. Jernej, se strinjava? Ja. Ok, potem pa imava kar na začetku vprašanje za Laro. Vprašanje je seveda vezano na parasmučanje in kot v našem kvizu ponavadi malce pomagamo, damo tudi tokrat tri možnosti in sicer na paralimpijskih igrah se je parasmučanje pojavilo prvič leta 1967, leta 1976 ali 1984. 76, 67, 84, vse v prejšnjem stoletju, tako da. Številke so si pa recimo precej blizu. Ja, jaz bi rekla B. B se pravi 1976. Ja. No, tako. Čestitke, odgovor je pravilen. Lara je osvojila eno točko, 100-odstoten izplen za enkrat. Čestitke. Zdaj pa gremo na drugo stran in se bomo seveda dotaknili plesa. Vprašanje vezano na ples pa, kako veliko mora biti plesišče pri paraplesu? Jernej, 200 kvadratnih metrov, 100 ali 300 kvadratnih metrov? Jaz bi rekel 100 kvadratnih metrov. 100 kvadratnih metrov pravi Jernej. Izkoristila bova pa kar priložnost, pa bova za mnenje vprašala mojstrico tega športa, torej Lara. Ali se je Jernej zmotil ali ima prav? Ja, se je zmotil. Zmotil se je? Ja, plesišče mora biti veliko 200. 200 kvadratnih metrov. Še kakšna informacija v zvezi s temi koordinatami? Ali je to ravno prava površina, bi včasih želela malce več prostora, kako je s tem? Jo, odvisno od plesavcev, no, števila plesavcev. Če je gužva, bi tudi kar prav več. Bi prišlo tudi prav kaj več. Jernej, ja, blizu je bilo, ampak kakorkoli že do konca je še precej priložnosti. Greva nazaj k Lari. Vprašanje pa je vezano na države dobitnice medalj v parasmučanju. Od leta 1976, torej parasmučanje del paralimpijske družine. Moje vprašanje pa je, katera reprezentanca oziroma katera država je bila najuspešnejša v zgodovini tega športa. Kot ponavadi damo tri možnosti, da bo vse skupaj malce lažje. Ali je bila to Avstrija, smučarska velesila, ali bila to Kanada, ali so bile to Združene države Amerike. V glavnem imamo v mislih zlate medalje in seveda tudi ostale medalje. No, zlate so merilo. Rekla Avstrija. Avstrija. Zdaj ne vem, Jernej, poznate te statistike ali drugače, jaz zaupam odgovor? Ja, jaz bi to malo težko odgovoril, zato ker je v smučanju še vsem so stoječi in slepi, ki pa jaz zgodovine prav dosti ne poznam. Odgovor zaupam jaz. Združene države Amerike so v tej konkurenci najuspešnejše, tako da ampak verjamem, da se tudi Slovenci lahko počasi umešamo, jer ne, pravzaprav se že umešavamo nekaj časa, ne? Ja, upam, rekli, da napredku, rezultato in tako naprej. Ja, upam, da se bomo enkrat tudi v medaljih pogovarjali. No, tako. Jaz tudi verjamem, da bo kmalu prišel ta čas. Zdaj pa greva naprej, Jernej. V bistvu vprašanje je zelo podobno, vezano pa seveda na ples. Katera država
pa je najuspešnejša v para plesu, ali je to Rusija, ali je to Nemčija, ali je Avstralija? Jaz bi rekel Nemčija. Nemčija? Znova bova zaprosila najino sodnico, ali je odgovor pravilen v tem primeru? Zdaj ne. Najuspešnejša je Rusija. Rusi so najuspešnejši. Še kakšno zakulisno informacijo morda, Lara, zakaj je temu tako, oziroma kakšna zanimivost iz zakulisja, če obstaja, ali gre zgolj za pozicijo? Ja, pa v bistvu vrti na splošno tekmo srečno veljajo za zelo dobre plesalce. Očitno da... imajo smisel za ritem in za ples. Očitno je to njihova, ja. Ok, ja. Jernej, škoda, kaj reči, ampak gremo naprej, Klari. Vprašanje, pa je tokrat morda težje ali pa ne. Ne vem, videla bova kmalu, vezano pa je na discipline v para smučanju in ni treba našteti vseh, če naštejete tri discipline, bova z Jernejem odgovor priznala. Tako da, kar boste pripravljena. Je pa podobno vse skupaj seveda alpskemu smučanju klasičnemu. Ja, slalom, veleslalom, pa super slalom. Super veleslalom. Jaz mislim, ne, da lahko že kar zaključimo, ne? Ja, lahko. Imamo tudi smuk, Jernej, pa kakšen zanimiv podatek o hitrostih in o težavnosti prog, kaj ti prepričan sem, da si vsi gledalci ne predstavljajo, kako hitro pravzaprav vse skupaj gre in kako zahtevne so proge v teh disciplinah. Ja, proge so načeloma enako zahtevne kot pri klasičnih alpskih smučarjih, tudi tereni za tekme so si podobni oziroma imamo tudi na določenih terenih tekme, kot jih imajo klasični alpski smučari. Hitrosti v smukih se pa gibljajo tudi čez 120 km na uro, tako da je pa to tudi že ena visoka hitrost za sedeče smučare. Wow, to je res spoštovanja vreden pogum. Greva naprej, Lari, čestitava, seveda danes se odlično drži. Vprašanje, ki je vezano na ples, pa je tudi nekako v povezavi, tokrat bom rekel, s smučanjem. V bistvu gre za časovno enoto, koliko časa traja en nastop. Vprašanje pa ima tri odgovore, se pravi, koliko časa traja nastop v plesu, v paraplesu, ali gre za 90 sekund, za 60 sekund ali 220 sekund. V sekundah, da bo vse lažje ali pa težje, ne vem. Ne. Jaz bi rekel 220. 220, ni to malce dolga številka, če malce pomagamo. Pa ena srednja varianta, pa 90 rečem. Srednja 90. 90 sekund je odgovoril Jernej. Lara, ali je imel prav ali ne? Ja, 90. Jernej, čestitke, 90 sekund. Tokrat pravilen odgovor. Lara, še kakšen komentar na trajanje tekmovanj, kako pa je s tem, kako se v bistvu pripravite, ali je to neka optimalna dolžina, ali je težko loviti to dolžino nastopa, kako temperate recimo priprave? V bistvu je bilo odvisno tudi od pač tega, koliko je ples hiter, koliko ni hiter. Če pač recimo bolj umerjam ples, ni tako težko zdržati, če moraš biti pa v bistvu teh 90 sekund skozi na temperan, pa na konč že kar malo švicaš pa, ko mi dihaš. Tako kot v športu nasploh, seveda. Zdaj pa gremo naprej, vprašanje za Laro, ki je vezano na nek način spet podobno, v bistvu zanimajo nas razmerja oziroma višinska razlika tokrat v slalomu pri para smučanju.
Zanima me pa v bistvu ta najmanjša višinska razlika v slalomu. Ali se vrti med 140 in 220 metri višinske razlike, 220 in 300 metri ali med 300 in 500 metri višinske razlike. V mislih imamo seveda štart in cilj slalomske proge. Kakšna predstava 140 metrov, koliko bi bilo to recimo tako na oko, da si zamislite in če to malce pomaga. Mm. 140, 220, več kot 300. Zdaj bi rekla sredinsko. Sredinsko, Jernej? Sredinsko. Sredinsko, ja. Uradni podatek je nekje med 140 do 220 metrov višinske razlike. Tako da Jernej se bo verjetno z mano strinjal, če ga povprašamo zahtevnosti takšne proge. Ko prije tekmovalec v cilj je verjetno zelo... Ja, je že kar utrujen. Pa včasih na določenih terenih se ti tudi v pritisku pozna višinska razlika. Vsaj pač men, včasih, če si med progo res hiter, pa če res hiter presmučaš teren, vsaj jaz moram včasih kar malo izenačiti pritisko cilje. Ja, zelo, zelo velik izziv. Zvedeli smo, da so proge zahtevne, tudi dolžina. No, jer ne, zdaj pa za konec eno vprašanje, ki je vezano na ples, morda precej laže, odgovor pa, oziroma vprašanje se glasi, odgovor pa ponuja dve možnosti. Ali lahko v paraplesu sodelujejo tudi klasični plesalci, ali je to dovoljeno? To da, sem pripričan, da je. To je pa odgovor, torej zadnji odgovor, da, ne? Ja. Mislim, da bo lahko čestitava, ne, Lara? Ja, ja. Čestitam, bravo. Lara, čestitke, pravilen odgovor za Jerneja. Jernej je na koncu finiširal, tako da rečemo, da sta zelo lepo se odrezala v tem kvizu. Z vajno pomočjo smo tudi malce spoznali oba zanimiva športa, še malce podrobneje, tako da najlepša hvala za vajno udeležbo in veliko športnih uspehov in da bi se seveda tekme čim prej spet nadaljevale, tako kot nekoč. Hvala. Hvala. Ja, v minulih dneh se je kar veliko zanimivega dogajalo. Naš pregled novic tokrat začenjamo s parakolesari. Bili so na pripravah na Kanarskih otokih. Razmere za trening so bile idealne. Tukaj smo zeleni. To pomeni, da se lahko prosto gibljemo, zmeraj sicer z obveznim nošenjem maske. Lokali in ostale infrastrukture športne so odprte za publiko. Tudi dejansko so pogoji kar v redu, lahko rečemo kar optimalni za treniranje. Ja, tako kot vsi ostali, dojemam, pač treba se držati omejitev in pa trening za treningom izvajati. Delamo bazo zdaj še trenutno, potem se bo delalo bolj na hitrosti. Upam, da bojo sploh tekme, ne, glede na lansko leto, ker je bilo v celom letu samo ena tekma. Da bojo potem v aprilu začele tekme, pol prvi tak cilj je pol svetovno prvenstvo na Portugalskem, pol ne, pa olimpijske igre v Tokiju. Aleš Dragar in Juri Porenta sta na kolesu že zelo uigrana zasedba. Ja, mi dva sva zdaj že 3 leta skupaj, ne, se že kar dobro poznava, tako da neki lih komunicirati ni potrebno. Aleš, kot vedno, zelo dobro sledi, kadar je proga zavita, se mogoče sam za kakšen tak bolj resen ovink, pove, a ne, tako kot recimo v Railju, a ne, ima zelo kratke ukaze, da je treba se ustaviti, ponovati ok, a ne, če je treba dati, če je treba bolj pritisniti, ne, je gas, ne. To sta dve
take tipične komande. Drugače pa on vse sledi po pedalkah, kakor jaz stopnujem, to on doda in tudi ko jaz začnem manj pedalirati, ve, da se nekaj približuje. Tako da tandem je dosti taka disciplina, kakor rally, ne. Na letošnji že 56. podelitvi Blotkovih nagrad je najvišje slovensko priznanje za zasluge v športu prejela tudi Polona Sladič. Naši parastrelci so pod njenim vodstvom osvojili kar 31 medalj. Blotkovo plaketo za pomemben prispevek k razvoju slovenskega športa pa je prejel tudi Gregor Habjan, dolgoletni izjemno uspešni selektor slovenske reprezentance v namiznem tenisu za slepe. S finalno tekmo v Banja Luki se je zaključila liga NLB Will za košarkarje na vozičkih. Naslov prvaka je osvojilo moštvo Kik Zmaj Gradačac, slovenska izbrana vrsta pa si je priborila bron. Paraalpski smučar in ambasador programa Postani športnik Jernej Slivnik je v avstrijskem Leogangu na tekmi svetovnega pokala osvojil 6. mesto v veleslalomu in tako dosegel svoj najboljši dosežek v tej disciplini. V športu so zelo pomembni tudi ljudje iz zakulisja. Tisti, ki pravzaprav pripravljajo programe, ki pripravljajo strategije, s pomočjo katerih potem športniki dosegajo največje uspehe. Eden izmed najbolj zanimivih Slovencev, ki delujejo v parašportu, je prav gotovo Gorazd Vecko. Že nekaj časa skrbi za britanske paratenisače, ampak še vedno je zelo povezan tudi Slovenijo. Gorazd Vecko sodi med najbolj spoštovane in vplivne strokovnjake na področju parašporta v Veliki Britaniji. Ja, na otok seveda me nesla pot po uspehih, ki sem jih imel z slovensko reprezentanco, nasploh z Matejo Pintar, ki je pač dobila prvo zlato žensko paraolimpijsko medaljo leta 2004 v Atenah. So me Angleži začeli spremljati ali Velika Britanija spremljati na turnirjih in v bistvu je bilo kar smešno gledati, da so bili na vsak po turnirju, da so me snemali s kameram, kaj delam, kako dajem. In čim so pač dobili odločitev IPC-a, da so zbrani za domačine paraolimpijskih iger leta 2012, so se začeli pogovarjati z mano. Slovenski strokovnjak pa je na svoji poti do mesta direktorja britanske izbrane vrste v paranamiznem tenisu prehodil zelo zanimivo pot. Ker sem jaz začel v Velike Britanije 2009, je bil naš proračun 3,5 milijona evrov, ne, za štiri za ciklus. Trenutno imamo več kot 5 milijonov funtov preračuna za 4 leta samo za paranemizni tenis. Vse to so Slovenijo neprimerljive številke, ob katerih lahko začnemo še bolj ceniti uspehe naših parašportnikov. Mislim, da moramo biti izredno veseli, da sploh kakšnega športnika dobimo na vrhunski ravni, da se lahko boje za medalje. Drugače pa se Gorazd Vecko v zadnjem obdobju srečuje zelo podobnimi izzivi kot športni delavci v ostalih državah. Ja, trenutno pač je problem velik koronavirusa v Veliki Britaniji, mislim, da je dosti večji, kakor je v Sloveniji. Tako da dejansko športi, ki lahko samo trenirajo, te športi, ki se dejansko pripravljajo ali na olimpijske ali na paraolimpijske igre v Tokiju, drugi športi, ki pač ne morejo trenirati. Sam pa na pandemijo gleda podobno kot na ostale izzive. Ja, jaz kot človek, ne, jaz zelo težko sedim pri miru, pa pač rečem, ne moramo nič. Ne. Tega pri meni ni bilo in nikoli ne bo. Ne. Jaz sem se vedno probil znajdeti pa vzeti to kot eno priložnost, ne, za športnike Velike Britanije, za moje igralce, ne, da če drugi ne morejo trenirati, zakaj mi ne bi probali narediti, da lahko trenirajo. Ne. Tako da sem pač organiziral bubble v Laškem s pomočjo Termane Laško, nam je odprla hotel. Bilo nas je pač 25 ljudi vse skup in si morate zamisliti, cel hotel odprt, za nas je bilo res en velik uspeh, ne, na obeh straneh. Športniki zbrani v mehurčku so tako nekaj dni lahko trenirali povsem tako kot nekoč. Bili so moji igralci iz Velike Britanije ter Slovaki in Slovenci, seveda sem tako Slovence povabil zraven, če bi prišli trenirati, ker še vedno moj uč na eno stran vedno gleda na Slovence, kaj dela, kako jim probam pomagati, kjer lahko. Gorazd Vecko bo kmalu spet pomagal slovenskemu športu,
saj bo predvsem po njegovi zaslugi Laško letos znova center svetovnega paranamiznega tenisa. Slovenija je vse od nastanka ena izmed najbolj uspešnih držav v športnem pogledu in kot bomo videli v naslednjih minutah, se nam za športno prihodnost ni bati. Kdo sem in kaj treniram? Sem Klara Vrabič, treniram sedečo odbojko, pa tudi del prostega časa namenjam tudi navadni odbojki. Kdo skrbi za tvoj športni razvoj, kdo te spremlja na tvoji športni poti? Na moji športni poti me najbolj spremljajo starši, pa tudi en del mojih najbližjih prijateljev. Za moj športni razvoj pa skrbi trenutno pri sedeči odbojki glavni trener Simon Božič in pa pomočnik Branko Mihorko. Kaj pa ti v bistvu pomeni šport? V bistvu je šport kar tak velik del mojega življenja. Predstavlja mi pač neko sprostitev, zadovoljstvo, da pač naredim nekaj dobrega zase. Kaj pa te motivira na najbolj siv dan, ko se ti morda ne da spraviti na trening, kaj je tisto, kar te požene naprej? Kaj pa vem, v bistvu tudi spremljam veliko športnikov, pa mi ta motivacija po uspehu doseganju ciljev pač daje tako brco v rit, da pač se predstavim pa migam. Kaj pa je tvoj cilj za prihodnost? Moj cilj za prihodnost je, da pač svojo ekipo v sedeče odbojke še naprej dosegamo take rezultate, kot smo jih, ker mislim, da smo konkurenčne v evropskem in mislim, da tudi svetovnem vrhu, tako da pač to je moj cilj, da bile še vedno toliko uspešne. In tako smo prišli do konca še ene naše oddaje. Hvala lepa, da ste bili v naši družbi. Nasvidenje, do prihodnjič in seveda ostanite zdravi. Oddajo sta omogočila Sportklub in Lidl Slovenija. Ustvarimo boljši svet.